Dad's Bats. Novim vlogu, danas se nahajamo na Islandu Krško, Blesko Cars My Event. Gledaj, danas smo malo posnemali avte, poslikali, zdaj se Twin kot je vozil na progi. Tukaj je popon teh Megano RS, Zoe, ne vem, Clio, Captur, Conquest, tukaj BMW. Tam so 36, tako da ja, meni da bo zanimiv, pa uživite video. Glavno, zdaj smo prišli v Telemurjeno, ker smo malo žejni. Zdaj bomo šli pa vred na krpa, se malo izmočiti. Upamo, da voda ne bo premrzla. Se vidimo tam. Samo još no. Nas. Ne. Evo ga, mi smo zdaj tukaj prišli na krko. Se malo namočiti, skupati. Ko je fajn vroče. Ja, melodija okusov. Eni smo se že eni so se že preoblekli, eni se še nismo. Ja. Čekaj. Oooo, kaj mrzlo! O, fuck, odkjel. Šteri. Zdaj. Čak ne! Bravo, bravo! Odlaža, ajde. Ajde, na četko. Kaj je mrzlo? Čakaj. Nadaljujemo, Žan. Ajde. Nadaljujemo tamle. Čakaj. Pro. Zdaj. Mi smo se zele skupaj, zele se bomo tukaj, da bo časa zrihtali. Jo, Luka, kaj vam je, če ti prisačeno tle? Jaz se grem probleč, ker je dobro še ni gud. Pa pa nazaj na Raceland. Evo ga, spet smo prišli nazaj, na Raceland. Bomo tukaj je bližje z domalj, malo še pogledal, pride še en prijatelj. Tu je kjer filma? Poslije bomo pa odporabili domov. We'll be right back.
Ja, zdaj se peljemo domov. Pokopali smo se. Uživali smo. Slikali smo se z Bitom. Bit Sever, najbolj slovenski vloger, če ga poznate. Malo smo mu razložili, kaj počnemo. Je bil zelo navdušen. Ja, to je, ja. Če pa gledaš to, pa napiš spodaj. Zdaj, če ste že opazili, bomo nove majice. Rockriders majice, ne? Če hočete imeti majice, nam pišite na Instagram ali pa na mail Rockriders. Ja, socialna mreža v opisu spodaj. Hvala vsem, ko ste gledali, da ste uživali. Če bi radi, da še kdaj gremo na kak takšen event, stisnite like, subscribejte se, komentirajte spodaj, kam ne gremo, predlagajte lokacije oziroma evente, whatever. Tukaj se konča naš video, lepo smejte in adio!